Glasovi svetov. Stalin je figura, ki hkrati plaši in zbuja fascinacijo. Sovjetsko zvezo je povedel do zmage v drugi svetovni vojni in iz nje napravil nesporno velesilo, obenem pa je seveda poglavitni arhitekt stalinizma, brutalnega družbeno-političnega sistema, ki je v smrt poslal na milijone ljudi. A zakaj je Stalin ravnal, kakor je? Kaj je hotel doseči z montiranimi procesi, gulagi in kolektivizacijo kmetijstva? Kaj s podpisom pakta Ribbentrop-Molotov? So njegove politike na vse zadnje razkrile resnični obraz revolucionarnega marksizma ali pa so ga nasprotno izkrivile in popačile? To so le nekatera izmed vprašanj, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, ki jih bomo pretresali v današnjih glasovih svetov, ko pred mikrofonom gostimo dobrega poznavalca sovjetske zgodovine 20. stoletja in zgodovine marksizma, sociologa kulture in rusista, doktorja Marka Kržana. Doktor Marko Kržan, najbrž ni nobenega dvoma, da je Stalin ena najbolj markantnih osebnosti zgodovine 20. stoletja, debata o njem plamti še naprej. In če hočeva nekako mu priti do dna, najbrž ne smeva začeti z njim, z njegovim življenjem in s odločitvami, ki jih je potegnil, ko je vodil Sovjetsko zvezo približno 30 let, ampak bi bilo najbrž bolje, če se za začetek vprašava, s kakšnim marksizmom se je tedaj še seveda Josif Visarionovič Džugašvili pravzaprav srečal kot semeniščnik v Tbilisiju v 90. letih 19. stoletja. Ne? Kar me z drugimi besedami zanima je tole, na kakšen način, s kakšnimi pomembnimi in posebnimi poudarki so ruski intelektualci, anarhisti, socialisti, literati in drugi brali in razlagali Marksov kapital, odkar je ta s prvimi prevodi nekako v 70. letih 19. stoletja stopil v ruski intelektualni milje. Ruski marksizem se, bi rekel, čisti idejno ni veliko mogoče razlikoval od zahodnoevropskega. Bistvena razlika je bila bolj v praksi. Zahodne partije so delovale bolj ali manj legalno in so se začele nagibati k, bi rekel, oportunizmu in reformizmu. Oportunizem pomeni to, da so bile pripravljene sklepati kompromise z meščanskimi strankami. Najbolj usoden kompromis je bil njihova podpora prvi svetovni vojni, zlasti na začetku, medtem ko je reformizem prepričanje, da se lahko kapitalistično državo reformira oziroma spremenil socialistično po njenih lastnih pravilih, torej s parlamentarnim delom, volitvam in tako naprej. V Rusiji veste, da carska oblast ni hotela nobenega kompromisa, partija je bila tam ilegalna, parlamentarizma v pravem pomenu niti ni bilo. Ne? Zato je vsaj bolševiška stranka, kar ne velja čisto za vse, ne, stranke Rusije, ampak mi da govorijo o bolševikih, je bila revolucionarna, bila je konspirativna, torej tajno je delovala, v svoji praksi brezkompromisna in lahko bi rekli tudi surova in to je verjetno na Stalina najbolj vplivalo. Ne. Zdaj, če greva malenkost še širše v to, ne, bi rekel, da je zgodovina nek način dala prav bolševikom v tem, da je pokazala, ne, da oportunistične in reformistične stranke ne morejo odpraviti kapitalizma. Ne. Tiste stranke, ki so se integrirale v meščanski politični sistem ali pa aparat, so se prej ali slej odtujile delovnim ljudem. Ne. To velja za kompletno evropsko socialno demokratsko levico. Lahko rečemo, to ne zadnjih 30 let, ki smo jih mi vajeni, ampak bo rekla že v začetku 20. stoletja. Ne. Po drugi strani pa tiste socialistične stranke, ki jim je vendar, ne, so tudi izjeme uspelo
redke so. Ne? Priti na oblast po teh pravilih igre starega sistema, recimo Španiji ali Čilu, so pa to oblast zgubile zaradi vojaških pučev državljanskih vojn, ki jih je pač reakcija sprožila proti njim. Zdi se mi, ne, da številni kritiki, ki se sami umeščajo na levico, ne, bolševiškemu vodstvu radi očitajo, da družbeno-ekonomske razmere v Rusiji okrog leta 1900 ali pa ob koncu prve svetovne vojne niso bile resnično primerne za socialistično revolucijo, da so torej Lenin, Trotski, Stalin in drugi voditelji oktobra zavzeli neko pozicijo, ki je bila glede na Marksovo teorijo pravzaprav heterodoksna, ne? Da so na nek način pravzaprav namerno nemara napak brali Marksovo teorijo. A to drži? Zakaj? S kakšnimi pričakovanji so se pač bolševiki vendarle odločili za revolucijo? Rekel bi, da drži v tem smislu, da so zahodni marksisti v glavnem menili, da se bodo ekonomski pogoji za socializem razvili znotraj kapitalizma in da bo potem potrebno samo prilagoditi družbene odnose, politično ureditev in kulturo, kar bi se dalo doseči bodi si z revolucijo ali pa tudi z reformami. Ne? Vedno bolj je prevladoval ta tok, ki je menil, da je to mogoče z reformami narediti. In ob tej predpostavki je bilo logično, ne, da se bo socializem razvival ali pa nastopil v najrazvitejših zahodnih državah. V tem pogledu bolševiki niso bili, zlasti pa ne Lenin, dogmatični in so, veste, danes ponovat slišimo, ne, da so Marx, Engels, Lenin in tako naprej, ne, marksisti nasploh neki utopisti, ideologi, ki potem pač realnost prilagajajo svojim naprejšnjim prepričanjem. Vendar je to daleč od desnice, ne, Marx in Engels sta analizirala revolucije, ki sta jih pravzaprav doživljala v svojem življenju in se učila iz njih in isto enako Lenin in bolševiki. Ne. Njihova največja šola, če tako rečemo, je bilo leto 1905. Takrat je carska Rusija zgubila vojno z Japonsko in je prišlo do prve ruske revolucije. In takrat so bolševiki lahko v praksi ugotovili, da se lahko ena imperialistična vojna spremeni v revolucijo. In pa, kar je tudi pomembno, da mora delavski razred sodelovati z kmetstvom, ki je bilo najmnožičnejši sloj ruske družbe in je bil tudi močno uporniški takrat. Ne? No in ko so leta 1917, to je bilo že po meščanski februarski revoluciji v Rusiji, ugotovili, da takratna začasna vlada Kerenskega ne bo ustavila vojne, da ne bo izvedla agrarne reforme oziroma izpolnila zahtev kmetov. Skratek, takrat, ko so videli, da je še revolucionarni potencial, ki ga ta vlada ne bo izkoristila, so to socialistično revolucijo tudi uspešno izvedli. Seveda, pa lahko greva naprej in rečeva mogoče še dve zadevi. Ne? Prvič, da po eni strani gotovo zgodovina je potrdila, ne, da zahodni marksizem v tej svoji dogmatični razlagi ni imel prav. Ne. Kot veste, na Zahodu po Pariški komuni ni bilo več uspešne revolucije. Zdaj tudi uspešnost Pariške komune lahko seveda razpravljamo. Bila je zelo kratkotrajna v enem samem sicer velikem mestu in tako naprej. Ne. Ampak dobro, bila je. Ampak po njej pa ne več. Bili so poskusi, bilo je veliko revolucionarnih gibanj, zlasti po prvi svetovni vojni, vendar uspešne revolucije ni bilo več. Vse velike revolucije 20. stoletja, od Rusije do Kitajske, vključno z našo jugoslovansko, pa so bile kmečko-delovske, bi rekel, po razredni sestavi revolucije in so se zgodile v bolj ali manj nerazvitih državah, skratka tam, kjer ne se ne bi smele po neki dogmi. Moramo pa biti seveda odkriti in seveda povedati, ne, da so socialistične revolucije zadostovale samo za odpravo kapitalizma. Ne. Naslednji korak bi bilo treba ustvariti ekonomske pogoje za socialistično gospodarstvo in za nadomestitev države klasičnega tipa z organizacijami socialistične demokracije, kot bi jaz temu rekel. Ne. Pri tem ekonomskem, pa če hočete tehnološkem vidiku, skratka dohitevanja, razvoja proizvodnih sil, so bile socialistične države razmeroma uspešne. Pri družbeno-političnem pa lahko rečemo, da ne, da sploh ne. Čeprav je res, da so recimo med oktobrsko revolucijo nastale številni zasnutki, zastavki novih tipov politične organizacije, recimo sovjetov, ne, po naše svetov, delavcev, kmetov in vojakov, tudi pri nas v Jugoslaviji, na se zadnje seveda ljudski odbori, svobodilni odbori in tako naprej. Vendar to so bili, na žalost, samo zasnutki,
neka dejansko socialistično ustrojena družba pa ni bila v tem prvem valu socializma nikjer trajno dosežena. Ko torej govoriva ne, o tem, da oktobrska revolucija ni dosegla ključnih ciljev, recimo tako, ne, da je nemara celo propadla, ne, če sem malo bolj oster, ne. Ali bi lahko rekla, da je to na nek način v najtesnejši zvezi z dejstvom, da je postalo tam okrog leta 21-22 neizprosno jasno, da bo socialistična oblast pravzaprav ostala zamejena znotraj Sovjetske zveze, da oktober torej ne bo užgal, kot je recimo poleti zgodaj jeseni leta 1917 upal Lenin, ne, da ne bo užgala iskre globalne proletarske socialistične revolucije. Mogoče je to malce pretirana teza, bom razložil, zakaj tako mislim. Prvo, ne, ta iskra je vendar je bila, ne, ne pozabimo, da je bila na Mačarskem socialistična komunistična oblast, čeprav brez res prave revolucije, na nek način je stara oblast položila oblast mačarske države komunistom v roke v določenih okoliščinah, v katerih mi grede je pisal Miško Krajnec v svojem romanu Rdeči gardist. In ne, da ne govorimo tudi v Nemčiji, Avstriji, tudi pri nas, ne, so bili odmevi tega oktobra. Dejstvo pa je, kot pravite, da seveda v uspešno revolucijo pa to ni nikjer se razvilo v Evropi. Skratka, mislim, da je zmaga reakcionarnih sil v Evropi bila izjemno hud udarec Sovjetske zveze, v tem ni nobenega dvoma, kar pa ne pomeni, po mojem, da izgradnja socializma v eni državi ni mogoča, sploh če bi bila to recimo neka visoka razvita država. In mislim celo še več, da niti v Rusiji ni bila a priori nemogoča. Ne? Če si zamislimo neko drugo situacijo, ko bi bili civilizacijski dosežki, s tem mislim na gospodarske, tehnološke in druge znanstvene zlasti, ne, dosežke, ki so takrat v svetu obstajali, samo so bili pač koncentrirani v zahodnih državah in seveda monopol kapitala. Če bi bili dostopni vsem v svetu, bi bilo mogoče zgraditi ekonomsko bazo za socializem, morda brez teh deformacij, ki jih mi povezujemo s Stalinom. Res pa je, ne, da je to samo hipoteza, da je bila Sovjetska zveza bolj ali manj ves čas pod bolj ali manj strogo blokado kapitalističnih držav in da je bila tudi bolj ali manj vojaško ogrožena. Včasih rečejo, ne, da to so bile mogoče navidezne gožnje, ampak to lahko mi zdaj rečemo čez 100 let, ne, ko imamo ves pregled, internet, ne vem kaj. Ne, medtem, ko, veste, leta 1921 ni bilo mogoče reči, kje se bojo Angleži ustavili. Bojo ustavili na Hangelsko ali bojo šli proti Peterburgu in tako naprej. Ne, ali pa bojo Japonci ustavili v Sibiriji, ki so jo zasedili, ali ne. Ne. Kakorkoli. Zahodne države so v državljanski vojni pomagali Beli gardi, kot učeno Japonska je zasedla Sibirijo. Pričakovanje nove vojne je bilo ves čas v zraku in ta vojna leta 1941 z Nemčijo tudi izbruknila. In to dvoje, skratka, je bilo po mojem med glavnimi vzroki za stalinsko deviacijo. Po eni strani nerazvitost Rusije, ki je ni bilo mogoče v tistih okoliščinah odpraviti z normalnim sodelovanjem z razvitimi državami. Ta opcija, bilo je sodelovanje, ne moram reči, da ni bilo, zlasti recimo za Američani, ki so bili dosti pragmatični, da so gradili ali pa pomagali graditi industrijo tudi v Sovjetski zvezi, ampak marsikaj pa je bilo nemogoče. In druga stvar, drugi vzrok, vzdrževanje ogromne vojske in razvijanje seveda ustrezno vojaške industrije. To je v dveh pogledih deformiralo gospodarsko politiko Sovjetske zveze in v časovnem in, če reči, v strukturnem. Po eni strani je bilo treba izjemno hiteti s tem razvojem, da se dohiti države, ki so potencialno ogrožile Sovjetsko zvezo in seveda v ta namen je bilo treba tudi omejevati proizvodno potrošnega blaga, s tem seveda tudi standard prebivalstva. Zdaj sva nekako opisala položaj, v katerem se je znašla Sovjetska zveza sredi 20-ih let, ko je postalo, da partija ostaja na oblasti v Moskvi, da pa pač bo morala pravzaprav navigirati, ne, v svetu, v katerem jo, tako rekoč, vse druge države gledajo z
nemajhno stopnjo nezaupanja, če ne kar preprosto neposredne sovražnosti. Ne? Na vse zadnje, recimo, šele v 30-ih letih je večina zahodnih držav vzpostavila diplomatske odnose s sovjetsko državo. Ne? Ampak morda bi pa lahko rekla tudi takole, ne? Da je Stalin to realnost vzel nase in ko je razmišljal o sovjetskem obnašanju na mednarodnem odru, pravzaprav v marsičem sledil nekim receptom, ki jih je pripisal iz učbenika ruske carske diplomacije oziroma obnašanja carske države z njenimi imperialnimi ambicijami. Ne? Kako bi vi, Marko Kržan, ocenili pravzaprav zunanjo politiko sovjetske zveze pod Stalinom, predvsem seveda v tem smislu, kaj je ta politika pomenila za moč, privlačnost mednarodnega delovskega socialističnega gibanja. Po svoje bi se strinjal z vami, s to vašo tezo, s tem, da bi rekel, da to protislovje med imperialno, kot ste bi rekli, in revolucionarno politiko ni bilo glavno, po mojem mnenju. Po mojem mnenju je bilo glavno protislovje v tem, da je nihala Sovjetska zveza med tem, čemu rečemo real politika, veste, politika velikih držav in je zelo podobna, pač ne glede na njihov notranji ustroj in obdobje, in med podporo narodno-osvobodilnim revolucijam in revolucionarnim gibanjem zunaj Sovjetske zveze. Ne. Tukaj je bila neka dvojnost, ki je za socializem 20. stoletja zelo značilna in mislim, da ga kar dobro opisuje ta izraz real socializem. Po eni strani je to sistem, ki je odpravil kapitalizem, oblast domačega in tujega kapitala v teh državah, hkrati pa je blokiral nadaljevanje revolucije, ker je delovstvo in kmetstvo podredil državi oziroma državno-partijski birokraciji. In dvojnost na področju zunanje politike je v tem, da je po ena strana nesporno, da je Sovjetska zveza držala po konci mednarodno delovsko gibanje, ker je držala po konci kominterno, komunistično internacionalo. Res pa je, da se je kominterna podrejala državnim interesom Sovjetske zveze, ki je bila od konca 20-ih let stalinska Sovjetska zveza in je uveljavljala stalinsko linijo v komunističnih partijah, kar ni bil resničen interes delovskega gibanja. Ne. Po drugi strani pa, kot rečeno, ne, ta real politika, recimo, naši poslušalci verjetno vejo, ne, da je Stalin na željo Britancev med vojno ni pomagal komunistom v Grči, tudi Jugoslaviji ni dovolj, da bi pomagala. Ne. Vemo, da so se s Churchillom razdelila vpliv v Jugoslaviji 50-50, ne, če so jugoslovanski narodi potem niso sprejeli in so se odločili za neuvrščenost. Ne. In ne, seveda je tudi dejstvo, da druge vzhodne evropske države, skratka izjemo poznaje Albanije in najprej Jugoslavije, niso bile enakopravne s Sovjetsko zvezo. Ne. Lahko bi primerjali ta odnos, ki ga je imela Sovjetska zveza do svojih zaveznic, tako imenovanih, z odnosom, ki ga je imela sovjetska birokracija do sovjetskih delavcev in kmetov. Skratka, podredila si jih je. Ne. Vseeno pa, mogoče, če greva vseeno še korak naprej, bi bilo pretirano reči, da sta Stalin in Kominterna vodila zgolj tako real politiko. Ne. Dejstvo je, da sta si od leta 1935 prizadevala za kolektivno varnost v Evropi, ki je bila proti vtež nemškemu in italijanskemu fašizmu, ne samo proti vtež, ki bi ga uničila, ne, in za ljudsko fronto v evropskih državah, ki bi ukali za tale krajevni fašizem, ki se v drugih državah pač spontano takrat pojavljal. In to je bilo gotovo več kot neka real politika, žal pa zahodne vele sile takrat tega niso iskreno podprle. In veva tudi, ne, da je bila Sovjetska zveza edina, poleg seveda prostovoljcev mednarodnih brigad, ki je dejansko pomagala španskim republikancem, čeprav je Španija na drugi strani evropskega kontinenta in za samo Sovjetsko zvezo njeno varnost ni imela nekega velikega pomena. Morda, zdaj, če greva še za korak naprej, oziroma nazaj, pa se vrnemo k tej vaši tezi o imperialni politiki, ne, bi rekel takole, ne, seveda, po eni strani drži, se strinjam, da je Stalin zlasti med vojno, ne, oživil te velikoruske državne tradicije, priključil državi potem Baltske republike, da se tudi dele predvojne Poljske, sicer tiste, kjer je bilo litovsko, belorusko,
ukrajinsko prebivalstvo v glavnini. Ampak po drugi strani spet vemo, ne, da Sovjetska zveza ni zahtela recimo cele Finske ali pa osrednje Poljske, ki sta tudi spadali v carsko Rusijo, in da se po končani vojni umaknila z Mandžurije, ki je bila vedno cilj carskega imperializma. Ne. Torej preko okvirov carske Rusije ni šla. Poleg tega je znotraj Sovjetske zveze, ne, in tudi znotraj ožje Rusije, bila država razdeljena na republike in avtonomne pokrajine, bi mi rekli v Jugoslaviji, z določeno avtonomijo. Dopuščala je, ne samo dopuščala, celo spodbujala je jezike manjših narodov in narodnosti. Ne. In mogoče tudi pomembno, ne, kar včasih pozabljamo, Sovjetska zveza v nasprotju z časi carske Rusije ni preganjala judov. K sovjetski zunanji politiki, ne, predvsem seveda v času naraščajoče plime fašizma, konec 30-ih let in potem med drugo svetovno vojno, se bova, to sem prepričan, Marko Kržan, vrnila še v nadaljevanju, ampak zdaj bi recimo najin pogovor resnično nadaljeval pri notranji politiki v sovjetski državi. Ne. Ko pomislimo na 20. 30. leta, ne, in Stalinovo vladavino, je mogoče prva beseda, ki nam pade na misel, gulag. Ne. To je označevalec, za katerim se skriva nekaj strašljivega, barbarskega, ne. Ampak slišal pa sem že teorije, ne, da je Sovjetska zveza pravzaprav arhipelag gulag potrebovala, da je potrebovala milijone zapornikov upreženih v brutalno prisilno delo, ki so potem kopali prekope med rekami, ki so odpirali nove rudnike, ki so tlakovali ceste, gradili železnice, ki so skratka vzpostavili infrastrukturo za domačo industrijsko revolucijo, s katero naj bi sovjetska država nadoknadila tisti zaostanek, ki se je v drugi polovici 19. stoletja najpoznaje, ne, naredil med sovjetsko državo in najbolj propulzivnimi zahodnimi gospodarstvi, Veliko Britanijo, Nemčijo, Francijo, Združenimi državami. In da je torej pač bil hočeš nočeš v realnem svetu tak pristop edina karta, ki jo je lahko sovjetsko vodstvo igralo, če je verjelo, da se lahko danes, jutri, po jutrišnjem pravzaprav ponovno obudi vojaška intervencija zoper Moskvo. Mislim, da je to hipotezo treba kar bistveno popraviti, da ima neko malo zrno resnice na površini, ki pa vendarle ni taka, kot se mogoče kaže. Res je to, da se je težko zamisliti socializem z napol feudalnim kmetijstvom in predmoderno industrijo, kakršni sta bili v carski Rusiji. Še težje se je zamisliti, da bi taka država lahko zmagala v vojni z Nemčijo, Japonsko, ki je bila skoraj, lahko rečemo, neizbežna. Ne? In stalinski režim državo je industrializiral in država je zdržala svetovno vojno. Kar pa ne pomeni, ne, da je bila stalinska pot edina mogoča. V 20-ih letih so imeli bolševiki izjemno kvalitetno razpravo o izgradnji socializma in tem, kako industrializirati nerazvito državo. In na ene strani je bila desnica z Buharinom, ki je zagovarjala nadaljevanje nove ekonomske politike, torej tiste stare Lenine politike, kjer je bil imel nek način primat kmetijstvo, ki je bilo v glavnem še privatno, in to kmetijstvo bi počasi omogočalo tudi postopen razvoj državne industrije. Na drugi strani je bila levica s Preobraženskim, ki je zagovarjala prvotno socialistično akumulacijo, torej da se regulira menjavo med kmetijstvom in industrijo na ta način, da bi se presežek uporabljal za pospešeno industrializacijo. Nobeden od teh pristopov pa ni predvideval niti prisilne kolektivizacije na vasi, niti množične uporabe prisilnega dela taboriščnikov. Ne. Že ko je Preobraženski ta svoj koncept predlagal, so ga kritizirali, ker so se bali, ne, da bi to uničilo zavezništvo med delovstvom in kmetstvom. Skratka, da bi to, kar se nažalost potem zgodilo, ne, večini teh režimov, da je večina prebivalstva pravzaprav se odtujila od nove ureditve. Ne. Gotovo se bo naš zgodovinar, ki bo rekel, ne, da je Stalin potem najprej likvidiral levico in prevzel njeno politiko,
kar do neke mere drži, vsaj ta prvi del glede likvidacije, vendar je prevzel in izvedel v tej čist stalinski, ne, zanj značilni deformirani obliki. In morda, ne, kot potrditev zgodovinsko, da ta moja hipoteza ni zdaj zelo vse privlečena, ne, poglejmo primere drugih realsocialističnih držav, ne, recimo Jugoslaviji, kjer ni bilo niti slučajno take množične uporabe prisilnega dela, bodi si vojnih ujetnikov ali pa taborišnikov kot v Sovjetski zvezi. Mislim, ne bomo rekli, da ni bilo, ampak ekonomsko lahko rečemo, da je bila nepomembna. Ne. Kar pomeni, da tudi v teh objektivnih in miselnih okvirih realsocializma 20. stoletja je bila mogoča modernizacija in industrializacija brez, da se tako izrazim, gulaga. Poleg gulaga, ne, je druga velika nesreča, ki je zadela milijone ljudi v Sovjetski zvezi in ki se je tudi zapisala, se mi zdi, v zgodovinski spomin, ki presega zgolj seveda območje Sovjetske zveze, ampak vemo za stvar tudi drugod, je seveda vprašanje kolektivizacije kmetijstva v Sovjetski zvezi po 1929. Še ena zelo, zelo sporna politika, ki je na vse zadnje pravzaprav rezultirala v tem, da je odnesla s seboj na milijone življenj. Kakšen premislek je stal za to odločitvijo, dr. Kržan? Načeloma, ne, je tukaj neka racionalnost. Ta racionalnost je modernizacija kmetijstva, ki je bila nujna za splošni gospodarski razvoj, kot tudi, ne, to tudi ne smemo pozabiti, odpravo predmodernih in kapitalističnih odnosov, zlasti na podeželju, ki so kmečke množice zadrževali ne samo materialni, ne, ampak tudi hudi duhovni zaostalosti, če lahko rečemo, no, ali pa bedi. Kar pa ponavljam, ne pomeni, da je bila nujna tudi taka prisilna kolektivizacija. Ne. Ravno kar sem omenil, že med socialističnimi državami so primeri, ki to potrjujejo. V Jugoslaviji ni bilo nikoli totalne kolektivizacije kmetijstva, bazično je vedno ostalo množične samostojne kmetije, družinske kmetije, če hočete, ne. In predvsej redka državna posestva in zadruge. Ne. Tudi recimo na Kitajskem, Vietnamu, ni bilo take kolektivizacije, pri čemer pa treba reči, da je bila seveda situacija tam drugačna, ker že v skladišču zemlja ni bila privatna lastnina, kot je bila v predvojni Jugoslaviji in tudi v Rusiji, zlasti po februarski revoluciji, ko je bilo treba to vzeti kot feta kompli, ne, in so ga na začetku bolševiki in Lenin tudi priznali, ne. Skratka, ni bila to neka neizogibna politika, bil je to nek način, kako doseči modernizacijo, ki pa mislim, da tudi znotraj tistih okvirov tega realsocializma 20. stoletja ni bil niti nujen, niti edini. Moramo pa seveda tudi reči, ne, da kolektivizacija ni se izvala zaradi lepšega, ne, in da to ni bila neka nora ideja. V zahodni marksizem je bil prepričan, da je prihodnost kmetijstva v velikem obratu in v tem, da se uvede industrijski način dela tudi v kmetijstvo. Ne. Zato, ker so te farme imele največje donose in ker so tudi videli, da cela industrija in trgovina je pravzaprav šla po tej poti, da se je industrializirala in da, ne, je večina obrti izginila in jo nadomestila bolj produktivna produkcija in seveda s tem tudi blagostanje, saj materialna podlaga za to blagostanje, če pustimo ob strani, ko so potem te potencijali bili izkoriščeni in produkti razdeljeni. Ne. In tudi z razrednega vidika je kolektivizacija, ne nujno prisilna seveda, imela nek rezon. In to je, veste, če je bilo vse kmetijstvo organizirano taka velika gospodarstva v državni ali pa kolektivni lasti, bi izginile razredne razlike med, ne, veleposestniki, velikimi kmeti, malimi kmeti, dninarji, kmeti brez zemlje in seveda izkoriščanje med temi skupinami. Ne. Vendar je zgodovina pokazala, da so v kmetijstvu določene specifike, zaradi katerih ta industrijski način pa veliki obrat nista nujno optimalna ali pa bolj produktivna. Ne. In zanimivo je, ne, da to so ugotavljali pravzaprav v Sovjetski zvezi v tistem času. Lenin je na smrtni postelji bral dela agrarnega ekonomista Čajanova, ki je kazal na to, o mali kmečki proizvodnji namreč, ki so kazali na to, da bi bilo mogoče razviti kmetijstvo tudi brez kolektivizacije. Vendar Lenin takrat umrl in zgodovina vemo, da je šla neko drugo pot. Morda, ne, ko so že pri tem vprašanju, ker kot vidite, jaz vedno poskušam vključiti širši kontekst, ne, ker če vi, mogoče bo rekel nekdo, da je to relativizacija. In
neke vrste relativizacije je, ampak kako lahko vi en, res, zgodovinska metoda je, oziroma splovna metoda je ponovat ravno to, primerjaš en pojav z drugim, bodi si s tistim, ki je bil prej v zgodovini, bodi si spodobni, ne? Zato da gotoviš, kakšne so njegove razlike in iz tega izpeljaš določene sklepe. Skratka, modernizacija družbe in gospodarstva je bila vedno težaven proces in moramo reči tragičen zlasti za kmeta, ne, in kmetstvo. Vi veste, da so v Angliji kmete že v 16. stoletju začeli množično razlaščati in jih spremenili bodi si v kmetijske mezne delavce ali delavce industrije v mestih ali siromake, skratka, ali pa so šli v Ameriko. Skratka, Anglija je bila že zelo kmalo, če primerjamo recimo z našimi kraji, pravzaprav urbana družba. Ne. In če pogledate recimo Irsko, ne, ki je bila del torej Britanije, najrazvitejše države na svetu, je imela leta 1848, torej po industrijski revoluciji, po agrarni revoluciji, milijon mrtvih ljudi zaradi lakote. Ne. Še danes ima Irska bistveno manj prebivalstva, kot ga je imela pred tisto veliko lakoto. Ne, med tem, ko recimo mi imamo zdaj ozemlje današnje Slovenije približno dvakrat več, ne, prebivalcev kot takrat. Ne. In pa tudi pri nas vemo, da kmetije niso prihajale na boben zaradi lepšega, da se ljudje niso izseljevali zaradi lepšega. Ne. Tista tragedija Sovjetske zveze je v veliki meri v tem, da so se te procesi, ki so se na Zahodu trajali po več kot 100 let ali pa vsaj cela desetletja, tukaj odvili v nekaj letih ali pa maksimalno desetletjih in seveda tudi v precej slabšem položaju, moramo reči, da je bila Sovjetska zveza kot recimo ena Anglija, ki je bila najbolj razvita država takrat, ko se je to začelo. Ko govoriva, ne, seveda o tragediji, ki jo je povzročila kolektivizacija, se najbrž ne moreva ogniti vprašanju nacionalne politike v Sovjetski zvezi, za katero se zdi, da je tako ali drugače tesno povezana s to kolektivizacijo. Namreč govorimo o tem, da je kolektivizacija sprožila v Sovjetski zvezi množično lakoto v zgodnjih 30-ih letih, potem, ko so imeli slabo letino, ne, pa si nihče ni upal ali kako povedati Stalinu, da letina ni tako dobra, kakor je bilo načrtovano, ne, zaradi meteoroloških oziroma ne, dejavnikov, ki niso povezani seveda z zmožnostjo državnega načrtovanja. Ne. No, ampak pogosto slišimo, da ko je postalo jasno, da lakota je, da je vodstvo Sovjetske zveze s Stalinom na čelu pravzaprav sprejelo sklepe, ki so to lakoto še prav posebej zaustrili pa v Ukrajini. Ne? Kakor da bi nemara Stalin skušal nesrečo, ki se je zgodila z lakoto zaradi kolektivizacije, nekako podaljšati, ne, v to, da nemara obračuna z ukrajinskim nacionalnim sentimentom, ki se je seveda tudi po Stalinovi zaslugi, on je bil vendar arhitekt bolševiške politike do narodov v drugem desetletju 20. stoletja, je o tem recimo pisal za Pravdo, ne? No, skratka, da je lakota v Ukrajini bila še prav posebej zaostrena zato, ker se je Stalinu zdelo, da bi lahko z njeno pomočjo pravzaprav razrečil vrste Ukrajincev in poskrbel, da se ukrajinski nacionalni partikularizem ne bi mogel spremeniti v neke vrste trojanskega konja zoper sovjetsko oblast. Kako, dr. Kržan, vi gledate na to vprašanje? Nobenega dvoma ni, da je Stalin seveda videl v nacionalizmu in separatizmu ukrajinskega naroda, ki je pač poleg velikoruskega, zelo ruskega, največji v Sovjetski zvezi, ne, določeno nevarnost. Vendar moramo seveda zgodovinske procese raziskovati objektivno in na podlagi nekih bolj ali manj zanesljivih ugotovitev, kar do končnih resnic v zgodovinopisju na žalost pač ni mogoče danes. A veste, danes ni mogoče za 10 let nazaj včasih ugotoviti, kaj se je zgodilo, kaj šele pa takih procesih, ne, ki so zadevali milijone ljudi pred 100 leti. Ne. Skratka, zato bi mogoče za trenutek dal ob stran nacionalno vprašanje in se posvetil lakoti. Ne. Drži, ne, v 30-ih letih, zlasti leta 33, je kmetijske predele Ukrajine,
tudi južne Rusije, Kazahstana, prizadela strašanska lakota, ki je v Ukrajini poznaje dobila ime Golodomor, kar pomeni gladomor, poslovensko bi rekli. Ne? Ta lakota je bila posledica krize kmetijske proizvodnje, glavno zaradi prisilne kolektivizacije. Ne? Čeprav imate tudi, recimo, gledne zahodne zgodovinare, ki opozarjajo tudi na naravni vidik bolezni in tako naprej. Ne? Vendar tukaj ni dvoma, ne? Tu je konsens, da je bila to v glavnem prisilna kolektivizacija tista, ki je zadevo gnala. Ne bi pa rekel, da je bil politični cilj uničenje ukrajinskega nacionalizma. Ne? Z ukrajinskim nacionalizmom so obračunavali varnostni organi. Cilj kolektivizacije pa sta bila povečanje produktivnosti kmetijstva in odprava razredov na vasi. Ne? In tej prisilni kolektivizaciji so se kmete, in to ne samo veliki in srednji, ampak praktično vsi, strašno uprli. Ne? Verjetno nepredvidljivo močno uprli, z množičnim klanjem živine, s skrivanjem žita, zmanjševanjem proizvodne. Skratko, klepali so se tizga, ne, ker bi si takrat mogoče boljševiki mislili, ne, da jih pravzaprav drži v zaostalosti. Nad kar se je stalinska oblast, ki je seveda že v prvem koraku začela grobo, kot je vedno počela, odzvala skrajno surovo, z izgoni kmetov, z prisilnimi rekvizicijami, ne, žita, ki ga ni več objektivno bilo, ne, kar je pripeljalo do hudega pomankanja hrane. Tako da bi rekel, da je bila stalinska politika ali pa sovjetska politika zgrešena z vidika teh lastnih racionalnih ciljev. Ne. In tudi, kot ste sami omenili, ko se je skazalo, ne, ko je začelo prihajati na vrh, da je situacija izjemno tragična, ni storila vsega, da bi to lakoto umilila. Ne? Ni recimo zaprosila za zunanjo pomoč, za tujo pomoč. Preprečevala je administrativno in fizično z vojsko zapuščanje vasi in tako naprej. Ne? Tako da nobenega dvoma ni, je to velika tragedija, lahko tudi rečete zločin. Mislim pa, da ne moramo reči, da je bil cilj uničenje kmetstva kot takega, ne, ker je imela, kot rečeno, ta svoj racionalni smoter. Sigurno, spremembo strukture podeželskih razredov, ampak mislim, da ne ravno uničenje kmetstva. Ne. In se mi zdi, da ne bi bilo objektivno reči, da je šlo za načrten genocid nad ukrajinskim narodom kot takim. Pa ne samo zato, ker so bila tudi druga območja, recimo, močno prizadeta. Recimo v Kazahstanu, kjer celo po ugotovitvah ukrajinskih demografov bila takrat presežna smrtnost celo najvišja. Ne. Ampak to ni bistvo. Ne. Zdi se, da je vendarle tu nek širši proces, ki pa je zagotovo imel pač katastrofalne posledice na ukrajinske ljudi, kakorkoli to pač obračamo. Ne. Mogoče čisto za konec. Ne. Veliko je nasprotujočih mnen o teh vprašanjih. Mislim, da je najslabše, kar se lahko zgodi, je to, da neke politične ustanove, recimo ameriški kongres, tukaj določa, kaj je uradna resnica. Ne. To je stvar zgodovinskih preučevanj in potem pač na podlagi tega nekih političnih ocen, ne pa a priornih političnih ocen in potem bodi si cenzure, bodi si nekega uporabe tega na nek političen način, ki sicer čist v drugem kontekstu, po sebi neprimeljivo spominja mogoče na to, kar se dogaja z fojbami, ne, v Italiji, ne, kjer, bom rekel, veste, odsekajo ta pojav od vsega, kar se je dogajalo prej v zgodovini, skratka, kot da ni bilo napada Italije, danes bi rekla agresije, na takrat na Avstro-Ogrsko, ki je odnesla 500,000 samo italijanskih življenj, kot da ni bilo potem, kot da ni Italija priključila ozemelj, kjer so živeli tudi Slovenci in Hrvati, oziroma pogosto samo, ali pa pretežno Slovenci in Hrvati, in kot da ni italijanizirala tega našega prebivalstva tam. Ne? In seveda, kot da ni bilo leta 1941, ko je Italija skupaj z nacistično Nemčijo izvedla agresijo na kraljevino Jugoslavijo in potem med vojno povzročila nešteto vojnih zločinov. Ne pravim, da je to upravičilo ali pa da zaradi tega ni treba seveda tudi FOIP objektivno preučevati, ampak neka vzročno posledična odnosi so pa tudi v zgodovini. Ne? In verjetno bi, jaz ne poznam natančno poučevanje zgodovine v Italiji, ampak imam tako tis, da vse odmisli in potem pač edina smiselna razlaga je neka naravna, prirojena genocidnost Slovencev in Hrvatov oziroma slavo komunistov, karkoli pač rečete, in seveda genocid na Italijani. Ne. Mislim, da bi našli veliko bolj objektivno razlago, če bi seveda upoštevali ta širši kontekst, širše procese.
No, zdaj, ko govoriva o teh širših procesih, ne, kakorkoli smo moralno ogorčeni ob številnih stalinskih politikah, ne, pa naj gre tukaj za industrializacijo ali kolektivizacijo na podeželju, ne, kakorkoli se nam izidi teh procesov lahko moralno upirajo, ne, mislim, da ste pokazali, dr. Kržan, da je neko zrno neke racionalnosti, nekega treznega preudarka vendarle bilo vključenega v odločevalski proces. Ne? Ampak potem je pa tukaj še tretji veliki fenomen Stalinove vladavine. Ne? In sicer veliki teror, velika čistka med letoma 1936 in 1938 z montiranimi procesi, s političnimi zaporniki, z paranoidnim odkrivanjem vsakovrstnih špionov, izdajalcev, kolaborantov s tujimi silami, ne? Obtožbe, ki so vodile, no, če ne na morišče, pa v gulag. Ne? Tu se mi zdi, da je pa resnično težko odkrivati kakšna racionalna jedra ali premisleke. Zato se sprašujem, čeprav sam nikakor nisem naklonjen takemu pogledu na zgodovino, ne? Ampak kaj bi mogli celo reči, da je pa tu resnično primarni motor tega dogajanja osebna Stalinova psihologija, ali bi vendarle mogli najti neko motivacijo v nekih neosebnih strukturah oblasti in moči, kakršne so se recimo vzpostavile v 15-20 letih obstoja sovjetske države. Tudi jaz nisem naklonjen temu, pa vendar bom zdaj mogoče sam izjemo naredil v tem in mogoče začel z moralno platjo, ker so ravno prej pač končala in seveda na nekih točki se seveda ni mogoče izogniti. Nasprotje z recimo s prisilno kolektivizacijo, ne, so pa čistke, ne, pravzaprav primer, če lahko rečem, čistega zločina. Mislim, paste, efekt je isti v obeh primerih, samo tukaj ni pa nobene druge racionalnosti. Prvič imate Stalina in partijsko in državno vodstvo, ki vota načrtno politiko čistke, ne, ki sta tudi do neke mere osebno opletena. Verjetno ste slišali za Stalinove sezname, ne, to bi seznam pomembnejših osebnosti, za katere mora Stalin ali pa vsaj kakšen član politbiroja podpisati, ne, da bodo areterani in tudi za ustrelitev in tako naprej. Ne. Čeprav so formalno sodile tiste trojke ali pa poseben del vojaškega sodišča. Ne. Skratka, ne, tukaj pa ni benega dvoma, ne, da je tukaj naklep in tudi osebna udeležba teh ljudi zraven. Ne. Zdaj, če grem na to vaše konkretno vprašanje, bi jaz rekel, da v državi, kjer ima en človek ogromno oblasti, ne, kot v Sovjetski zvezi takrat bilo, psihologija tega človeka ni nepomembna stvar. Ne. Imate pa popolnoma prav, da seveda ključ do Stalinove psihologije ni amaterska psihologija. Veste, nekje je Freud enkrat napisal, da ima vsak romanopisec, pa vsak biograf, pa vsak zgodovinar neko svojo psihologijo, ne, da nobena ni to, kar je on hotel, ne, doseči. Skratka, nobena ni znanstvena psihologija. Skratka, če se že kdo hoče tega lotevati, to čisto legitimno, mora to biti neka znanstvena psihologija in seveda mora poštevati, ne, da se ukvarja človekom, do katerega nima več dostopa. Ker pa jaz nisem psihoanalitik, ne bom o tem ugibal. Mi marksisti upoštevamo Marksov napotek, ki je, da je treba preučiti zgodovinske okoliščine, ki so omogočile Stalinu in tudi njegovim pomočnikom, sodelavcem, da so prišli na oblast in da so na tej oblasti ostali skoraj 30 let in jo tako skoraj neomejeno, bi rekli, izvrševali. Ne? In še to moramo upoštevati, ne? Da so nekateri pojavi, ki so značilni za stalinski sistem, se pojavljali tudi v drugih realsocialističnih državah, ne? Tudi pri nas, čeprav ne v takih izrazitih oblikah, ne v takem obsegu, ampak vendarle, in tudi to kaže na to, da je tle nek globi sociološki, če hočete, izvor. Zdaj, poslušalke in poslušalci verjetno mislijo, ne, da so marksisti zelo dobro analizirali te okoliščine, ne, ki so pripeljali do čistk, prvi vrci so bili oni žrtev teh čistk, ne.
Vendar žal ni tako. Večina marksistov je sledila Hruščovu, ki je takrat na znamenitem 20. kongresu partije kritiziral Stalina, ampak v smislu, to je bil kult osebnosti, to so bile kršitve socialističnega prava. Skratko, oni so ostali nekako na površini teh pojavov, oziroma jaz bi rekel še huje, ne, Stalina niso podvrgli marksistični metodi. Ne. Zelo redke izjeme so, recimo predvojno Trotski, po vojni recimo francoski marksist Bethlehem, pa še kdo. No. Moja najbolj skematična groba hipoteza bi bila, da so bile stalinske čistke vrhunec razrednega boja državno-partijske birokracije proti temu, kar je takrat še ostalo od komunistične stranke kot razredne organizacije delavstva in kmetstva. Po teh velikih čistkah je bila partija zgolj in samo še organizacija te nove vodilne skupine v sovjetski družbi. To z drugimi besedami pomeni, dr. Kržan, ne, da je v sovjetski družbi, kjer ni bilo privatnega lastništva nad produkcijskimi sredstvi, vendarle še vedno obstajala neka neenakost, da so obstajala razmerja neenakosti. Se zato sprašujem, a bi bilo mogoče reči, da je dograditev, utrditev, zanašanje na posebni razred državnih oziroma partijskih birokratov, pa upravljavcev tovarn, kolektivnih kmetij, tista ključna točka, kjer je Stalin zgrešil pot v reciva, ne, resnični socializem. Drži. Jaz bi rekel, da še vedno nekak najboljša opredelitev Sovjetske zveze je tista, ki jo je Trotski formuliral, da je to deformirana delavska država. Zdaj, delavska zato, ker je birokracija ni obnovila kapitalizma, ne, in tudi ni imela recimo svoje ideologije, ampak je izkoriščala socialistično ideologijo, ki je bazično delavska, ali pa saj za delavce. Deformirana pa zato, ker ni razvila socialistične organizacije, gospodarstva, politike, tudi konc koncev kulturnega življenja, ampak so se na vseh teh področjih uveljavili interesi birokracije. Kot vidite, jaz te vladajoče skupini narečem razred, in sicer iz dveh razlogov. Za vladajoči razred velja, da je njegova ideologija hkrati vladajoča ideologija. Skratka, če dam primer, ne, v kapitalizmu, v katerem mi živimo, je vladajoča ideologija liberalizem. To je v osnovi ideologija nosilcev kapitala, izraža njihov razredni položaj. Vendar se v njej prepoznamo tudi si drugi razredi. Ne. To je v bistvu zdravi razum naše družbe. Tem, ko sovjetska birokracija je delavsko ideologijo uporabljala cinično, ne, in mi glede s tem seveda zagabila tudi delavstvo, ne, in jo deformirala do te mere, da je postala skregana z zdravim razumom, da se razvil nekak dvojni svet v Sovjetske zveze. Na drugi strani, zakaj ne vladajoči razred? Zato, ker za vladajoči razred velja, da se njegov parcialni interes ujema z potrebami družbeno-ekonomskega sistema. Kaj to pomeni? Ko nek menedžer, lastnik kapitala, ali pa ne, če hočete kot nek feudalec, če gremo malo nazaj v zgodovini, zasleduje svoj parcialni interes, s tem, hote ali pa ne hote, če ravna racionalno, poskrbi za to, da gospodarstvo deluje tako, kot je za kapitalistično ali pa za feudalno gospodarstvo normalno. Medtem, ko interesi birokracije, ne, v Sovjetski zvezi se pa niso ujemali s potrebami planskega gospodarstva, ne, prav nasprotno pravzaprav. In zaradi tega prihajali do grobih napak, recimo pri načrtovanju, do neizpolnjevanja plana ali pa po drugi strani prikrivanja izpolnjevanja plana. Nemotiviranosti za delo potem tistih delavcev, ki so bili v takem podrejenem položaju, slabe kakovosti izdelkov, skratka do nedelovanja planskega gospodarstva, tisto, kar mi stereotipno, ampak je tu zrno resnice, poznamo kot lastnosti real socialističnega gospodarstva. In zdaj na podlagi tega mislim, da se lahko vrneva tudi k čistkam in represiji, ne? In bi rekel tako, real socializem je, to je moja hipoteza, je vladavina birokracije brez vladajočega razreda. Namreč, vi veste, da birokracija kot poseben sloj obstaja v vseh centraliziranih družbah, od absolutizma do sodobne Amerike, najmanj. Ampak tam je vedno podrejena vladajočemu razredu, ne, feudalnemu, kapitalističnemu, in zato se te birokratski odnosi nikoli ne razvijajo v čisti obliki in se nikoli ne razširijo čisto na vso družbo. V bistvu ostanejo, če lahko tako rečem, vidik ali pa oblika drugih družbenih odnosov. Medtem, ko se v Sovjetski zvezi birokracija emancipirala, v narekovajih, ne,
in so birokratski odnosi zaživeli v čisti obliki. Ne. In to, kar mi vidimo, veste, te intrigantski odnosi znotraj birokratskega aparata, ta obsedenost z družbeno mobilnostjo, brezobzirna konkurenca, ne, izpolnjevanje navodil zaradi njih samih, brez občutka za posledice, za smisel, za to, kaj bo z ljudmi, skratka, razšlovečenje, brezobzirnost in tako naprej. To je aspekt vseh odnosov družbenih v Sovjetski zvezi, zlasti v Stalinovem obdobju. Ampak najbolj do izraza pride pri čistkah. Zato, ker je v čistkah birokratski aparat Sovjetske zveze in partije v samem sebi likvidiral vse, kar je videl kot, ne vem, frakcije, troskiste, škodljivce, skratka vse, kar je resnično ali pa tudi samo navidezno ogrožalo njegovo monolitnost. Tukaj je deloval na svojem terenu, tukaj se ni bilo treba ozirati na nekakšno drugo logiko. Nobenih reality checks ni bilo. Ne? A veste, ko je bila vojna, je bilo treba vendarle premagati sovražnika. Ne? V znanju se gospodarstvu so spet neke tehnične naravne zakonitosti, ki so omejevale to logiko. Tukaj pa ne. Ne? Zato tukaj ni videti neke racionalnosti, zakonitosti smisla. Ne? In nažalost se mi zdi, no, da znanost tukaj tega še ni uspela bolj jasno vsaj prikazati, ne? Kaj šele bom rekel pojasen, kot je to recimo opisano v Kafkovi groteska, čeprav Kafka ni pisal o Sovjetski zvezi. Ko govoriva o čistkah, ne, sva prišla nekako tja proti koncu 30. let 20. stoletja, se pravi v tisti čas, ko so se pa mednarodni odnosi v Evropi oziroma na svetu tako zelo zaustrili, da morava spet dr. Marko Kržan pogledati onkraj problematike notranje sovjetske politike, Stalinovih odločitev, ki so zadevale pravzaprav samo življenja državljank in državljanov Sovjetske zveze, ne, in začeti spet misliti na pozicioniranost Sovjetske zveze v mednarodnem sistemu. Ne. Zato bi vas vprašal, kako pravzaprav ocenjujete Stalinovo zgodovinsko vlogo, ne, v letih tik pred in med drugo svetovno vojno, se pravi tam nekje od recimo izbruha španske državljanske vojne leta 1936 prek podpisa pakta Molotov-Ribbentrop avgusta 1939, pakta, ki je omogočil Nemčiji lažji napad na Poljsko in Sovjetski zvezi pravzaprav prinesel baltske države in poljski vzhod, pa seveda ne, prek tega ne lahkega, tesnobnega miru s nacistično Nemčijo leta 1940, vse seveda tja potem do junija 1941 nemškega napada na Sovjetsko zvezo in vse zadnje seveda do tistih majskih dni leta 1945, ko je Rdeča armada zavzela Berlin. Kakšen voditelj se vam razkriva v tem loku Stalin? Če začnemo morda s širšo sliko, bi podaril, ne, da sta se Sovjetska zveza in mednarodno delovsko gibanje vedno borila proti fašizmu. Od leta 1935 sta se Sovjetska zveza in Kominterna zauzemali za po eni strani ljudsko fronto v notranji politiki evropskih držav in kolektivno varnost v sami Evropi. Ne. Tako da zdi se, da takrat ni odpovedala Sovjetska zveza, ampak prej zahodne države. V čem? Veste, da leta 1936 niso reagirale, ko se je Nemčija začela ponovno oboroževati. Čeprav bilo to nasprotje z Versajsko pogodbo. Ko je Nemčija ukorakala porenje, niso reagirale. Potem istega leta 1936 niso pomagali španski republikanski oblasti v boju proti frankistom in seveda fašistični intervenciji. Žrtvovali so Češko-Slovaško Hitlerju, niso reagirali na Anšlus Avstrije. Tudi Poljski, veste, ob nemškem napadu niso zares pomagali, ne. Bila simbolična ofenziva francoska, tako imenovana ofenziva. Mislim, da opozar je tam na meji. Ne? Ampak potem so pa Stalin čakali, ali se bo mogoče vsem dal kak izleči iz tega. Skratka, hočem reči, Sovjetska zveza se preprosto ni mogla privoščiti, da bi sama ostala, ko bo Hitler napadel. In zgodovina je to pokazala. Ne? Že tako je bilo hudo, kaj še le, če bi bila sama. Plus, nikoli ni bilo rečeno, da Japonska ne bo napadla. Japonska je bila v trojni zvezi z Nemčijo. Ne? In šele poznaje je Sovjetska zveza zasegla pakt o nenapadanju z njo. Tako da
Ker seveda te varnosti Sovjetske zveze niso zagotovili zahodni zavezniki, je preostalo samo še zadrževanje, bi nam rekli, Nemčije. Ne. Seveda se pa lahko razpravlja, ali je bila aneksija baltskih držav nujna za obrambo Sovjetske zveze takrat. Ne. Za stvar kakšen drug režim in bi se pač potem Sovjetska zveza po vojni s tem omaknila. Ne vem, je bilo treba Nemčiji zagotavljati žito in vse ostalo, kar je s tem paktom sledilo. Ne. Ampak mislim, da ostaja na konc črte dejstvo. Če bi Sovjetska zveza ostala ena-ena z nacisti, ali pa če bi se vojna začela 300 kilometrov, recimo, okvirno, bolj proti vzhodu, ne, vprašanje, kako bi se ta vojna končala za Sovjetsko zvezo in tudi za ves svet. Omenili ste tudi Španijo. Ne. Glejte, ves čas ne, nekako opažajo neko dvojnost v vsaki stalinski politiki. Ne. Po eni strani tukaj je neka racionalnost, lahko rečemo celo podpora revolucionarni politiki, po drugi strani pa v neki deformirani obliki. Ne. Skratka, po eni strani Sovjetska zveza je bila edina, ki je poleg prostovoljcev pomagala zares republikancem. Ne. Je pa tudi tam uveljavljala partijsko linijo, izvajala čistke celo in tako naprej. Ne. Od vodilnih jugoslovanskih komunistov, ki je bil takrat komandir brigade, je bil potem v Moskvi, ne, za zahvalo, če kot rečem, likvidiran in tako naprej. Ampak mislim, da za razplet te vojne je odločilno bilo ravnanje Anglije in Francije, ker prvič ne samo, da nista pomagali aktivno republikancem, ampak tudi nista preprečili Nemčiji in Italiji, da sta podpirali Franka. Ne. Sovjetska zveza je bila po mojej oceni predaleč, da bi to vojno odločila, tudi če bi se mogoče še bolj angažirala. Kar zadeva ta nesrečni pakt z Nemčijo. Zadnje čase sem predvsej bral spomine jugoslovanskih komunistov, tudi nekaj arhivskega gradiva. In saj naša jugoslovanska partija ni nikoli opustila proti fašizma. In čeprav je bil ta pakt hud udarec zlasti za levo usmerjeno javnost v zahodni Evropi, ne, ki je bil to velik šok, ne, so naši komunisti zadevo večinoma razumeli kot taktično potezo. In zaradi te taktične poteze niso popustili v boju proti fašizmu. Recimo, ne, vi veste, da so se med aprilsko vojno množično prostovoljno odpravili v vojsko. Da so, ne vem, koliko je bilo to, praktično 10 dni po kapitulaciji ustanovilo OF. Ne, in kolikor vem, tudi sovjetska znanost, javnost pretežno ni bila ogorčena, ampak je v bistvu pak sprejela z nekim olajšanjem, z upanjem, ne, da ne bo vojne, ker so vedeli, kaj je vojna. Zdaj, če končava s tem, s čemer ste začeli, z vplivom Stalina potek druge svetovne vojne. Maršal Žukov, ne, ki je bil zmagovalec Berlinske bitke in Stalinov namestnik med vojno, je že po Stalinovi smrti, ko je pisal spomine, povedal nekako takole. Sovjetska zveza se je na to vojno pripravila v okviru svojih zmožnosti. Bistveno več ne bi mogli storiti. Zlasti začetek vojne ne mogo biti bistveno drugačen, ker je bila nemška vojska preprosto takrat močnejša. Prvič, Nemčija je bila mobilizirana od jeseni 1939, imela je na razpolago tudi praktično celoten evropski industrijski potencial. Skratka, bistveno se po njegovi ceni poteka vojne ne bi dalo spremeniti. Sta pa Stalin in vodstvo naredila več napak, ki pa prisodila pred takih vojaških operacijah, takega obsega pomenijo 10 tisoče življenj. Ne bomo zdaj špekulirali, ampak ogromno. Ne. Prvi tak je bil gotovo čistka oficirskega kadra. E, zaradi tega so se zgodili, da so v nemškem napredovanju, napadu, zlasti velikim enotam poveljevali kadri, ki so bili očitno neusposobljeni za to. Ne. Ker so pač kaj naredili. Ne? Oficiri nižjega ranga so predstavili na vzgor, ne? Da bi seveda se te ljudje usposobili za tako povoljovanje. Ne? Drugi problem, napaka, je bila posledica tega, saj je Žukov to vidi tako, da je bil nekak Stalin prepričan, da se bo mogoče vojni izogniti ali jo pa vsaj preložiti. In zato je uveril odločnejše ukrepe za obrambo. Ne? In posledica tega je bila, da ko so Nemci napadli, so njihov napad enote Rdeče armade v zahodnih vojaških območjih bile na ta napad slabo pripravljene. Ne? Zdaj, Žuka je pa tudi povedal, ne, mogoče za konc to omenimo, da zdaj, ta opozorila, za katera mi zdaj vemo, ne? Seveda, ki jih je Stalin dobival, niso bila ravno nedvoumna. Ne. En moment je bil to, da so ljudje Stalinu oziroma višjim oblastem nekako sporočali to, kar so mislili, da želijo slišati. Ne.
In nekako je bilo prepričanje, da se hoče Stalin tej vojni izogniti, saj za kar se da dolgo časa, in zato so podcenjevali, ne, ali pa celo diskreditirali take novice, češ, to je angleška propaganda in tako naprej. Ne. Torej, to je res, ne, da te obveščevalni podatki niso bili dobri. Recimo niso tudi z letalstvom izvedovali Sovjeti takrat, ravno zaradi te Stalinove previdnosti, da ne bi sprovocirali nemške ga napada. A jeste, če imali neko iracionalno prepričanje, da se bo Hitler oziral na to, ali bo provokacija ali ne, kot da ni na Poljskem sam pripravil te provokacije. Ne? No, ampak kakorkoli, ko je 21. junija celotno vojaško vodstvo ocenilo po pričevanjih nemških prebežnikov in opozovanju na sami meji, kaj se dogaja, da je napad pred vrati, je Stalin sprejel predlagane ukrepe, ampak ko so te ukazi prihajali v enote na bodoče bojišče, so Nemci seveda že prodelali. Najbrž lahko rečeva, da je Stalin vsaj potem med potekom vojne znal prisluhniti svojim generalom, kadar je bilo to resnično potrebno, tako ko je šlo za obrambo Moskve, obrambo Stalingrada, kakor seveda potem vodenje ofenziv, s katerimi so nemški Wehrmacht vrgli z ozemlja Sovjetske zveze, ne, tja do leta 44 in potem seveda naprej do končnega zloma Tretjega rajha. Ne. S tem je seveda Stalin, se mi zdi, zapisan v zgodovino kot eden velikih zmagovalcev druge svetovne vojne, kot eden tistih, ki so seveda rešili človeštvo pred kar najbolj mračno, barbarsko, necivilizirano ideologijo. Ne? Ampak vseeno se sprašujem, ko gledam na sodobni svet, ne? Marko Kržan, predvsem seveda na današnjo Rusijo, na tehnike vladanja Vladimirja Putina, ne, ki je po dolžini, kar biva v Kremlju pravzaprav zlagoma že primerljiv s Stalinom samim. Ne. Ali so ti ruski recidivi, ne, recimo k neki imperialni politiki, k paranoičnemu iskanju domačih izdajalcev, ki so v srcu odpadli od pravega, ne, ruskega nacionalnega sentimenta in tako naprej. Ne? Ali je to na nek način pravzaprav tudi dediščina Josipa Stalina in sistema, ki ga je vzpostavil v tistih treh desetletjih, kolikor je bil sam na oblasti? No, mislim, da je tukaj, preden pridemo do Stalina, vendarle vmes en veliko bolj neposredni vzrok za sedanje stanje. Če govorimo o imenih, sta to Gorbačov in Jelcin. Rekel bi, da so sedanje razmere posledica obnove kapitalizma v Sovjetski zvezi. Obnova kapitalizma v Sovjetski zvezi je prinesla več milijonov žrtv, mislim, v najožnem pomenu besede, v smislu prezgodnih smrti, nerojenih otrok, ljudi, ki so se izselili, strašansko revščino, ne, uničenje gospodarskega potencijala, ki je bil res ogromen, in ogromne družbene razlike, ki so nastale. Ne. Pod Jelcinom, lahko rečemo, je Rusija postajala tretji svet. Putinov režim je ta padec na neke mere, bi rekli, ustavil. Ne. Po eni strani s tem, da je zagotovil neko zmerno raven socialne zaščite delovnim ljudem in pokojencem, ter socialno mobilnost srednjemu sloju. Ne. Z oligarhi je bil sklenjen nek kompromis, se zdi, da so oni sicer v glavnem ohranili bogatstvo, če so se podredili politični birokraciji, kar večinoma so se. Kaj ta podreditev pomeni? To pomeni, da so izgubili, se odrekli, kakorkoli, vpliv na recimo javno mnenje in politične procese. Ne? To je postalo monopol političnega razreda, če tako rečemo. Ne? In bolj ali manj kolateralna škoda tega kompromisa razrednega med vladajočimi razredi in skupinami so tudi recimo medijski pluralizem, parlamentarna demokracija, državljanske svoboščine v sodobni Rusiji. Lahko rečem, da so kolateralna škoda tudi odnosi z Zahodom. Ne? Zdi se, da sta Jelcin in Putin hotela biti nekako podrejena partnera zahodnih sil na območju nekdanje Sovjetske zveze. Da pa zahodne države, zlasti Američani, takega podizvajalca
ne rabijo. Tam kapitalistični procesi in globalistični potekajo lahko tudi brez ruskega posredništva. Mislim, da to je eden od razlogov, zakaj smo danes tam zunanje politično, kjer smo. Ne. Če mogoče zdaj še malo podrobneje to svojo tezo obrazložim, bi rekel tako, ne. Veste, na Zahodu večkrat kritizirajo tisto znano Putinjo izjavo, da je bil propad Sovjetske zveze največja geopolitična katastrofa, mislim, da 20. stoletja, nekaj takega. Ne. No, ampak pri teh kritikah pozabljajo, ne, da je bila obnova kapitalizma povsod, v Sovjetske zveze pa še posebej, je resnično ogromna gospodarska, socialna in demografska, skratka človeška katastrofa. Ne. In ni bila naravna katastrofa, ampak posledica, nenujno namerna, ampak posledica pa političnih odločitev in procesov, od katerih je imel poleg ruskega kapitala največjo korist prav mednarodni kapital. Ne. In da boste videli, da moja teza ni privlečena za lase, bom rekel, jo bom podkrepil, ne bom rekel dokazal, to je bilo pretenciozno, podkrepil z dvema primeroma, da bi lahko bilo drugače. Ne. Prvi primer je Kitajska. Na Kitajskem ni bilo obnove kapitalistične ureditve kot ureditve, čeprav vemo, da se v njenem gospodarstvu in mednarodni trgovini močno razviti kapitalistični odnosi. In to je verjetno eden razlog, zakaj je Kitajska danes nasprotje Rusije, ne, in sosednjih držav, ki živijo bolj ali manj slabo od izvoza surovin, medtem ko je industrija zaradi izvoza kapitala na zahod na kolenih in privatizacije in tako naprej. Po drugi strani imate pa Kitajsko, ki je danes v tem času, odkar je pač bivša Sovjetska zveza tako degradirala, postala vodilna industrijska država v svetu, kar Sovjetske zveze nikoli ni uspelo. Skratka, ena možnost je bila, da ne je bilo obnove kapitalizma. Druga možnost pa bi bila drugačna obnova kapitalizma, različna, drugačna pot v kapitalizem, če lahko tako rečemo, nazaj v kapitalizem. Pričemer ne bom zdaj govoril o Sloveniji, ker vemo, Slovenija ni, Rusija ni Slovenija, ne? Slovenija je mikrodržavica in je bila že v socializmu integrirana v evropski kapitalizem na razmeroma ugodnem položaju. Ne? Bolj smiselna recimo primerjava z drugimi bivšimi sovjetskimi republikami. Ne? Če vzajmo samo Rusijo, Belorusijo in Ukrajino in vzajmo recimo letnico od 1990 do 2013, torej preden je bil prevrat v Ukrajini in začetek državljanske vojne, ki je imela svoje dodaten vpliv na dogajanje v Ukrajini, lahko rečemo, da je najbolje odnesla Belorusija. Tam niso vsega privatizirali, država je tudi ohranila neko industrijsko politiko, zato se je do leta 2013 beloruski BDP skoraj podvojil. Ruski se je povečal za slabih 20%, ker so izjemno malo, sploh če upoštevate naravne vire, ki so bili na razpolago, ampak ukrajinski je bil pa realno še vedno nižji za 30% kot pred obnovo kapitalizma, govorim zdaj o stalnih cenah. Ne. In tudi po BDP na prebivalce, recimo Ukrajina ni dosegla takrat sovjetske ravni in je močno zaostala za Belorusijo in Rusijo, čeprav so bile praktično na isti ravni na začetku tega procesa. To menjam zato, ne, ker vam počem reči, da stanje, kakršno je zdaj, je v veliki meri posledica tega, kako se je obnovil kapitalizem v določeni državi. Poprijel bi za besedno zvezo politična birokracija, ki ste jo omenili v kontekstu seveda Putinove konsolidacije oblasti v Rusiji in stabilizaciji družbeno-političnih razmer znotraj Ruske federacije. Ne? Ta podreditev lastnikov kapitala, proizvodnih sredstev, ne, surovin, ne, človeku iz Kremlja, ne, me malo spominja na tisto birokracijo, o kateri sva govorila apropo Stalina in velikih čistk v 30. letih 20. stoletja. Je taka analogija kakorkoli vzdržna ali tukaj zdaj vendarle mešamo hruške in jabolka? No, zdi se mi, da je zrno resnice v tem in to zrno resnice je ravno birokracija in dejstvo je, da ima v sodobni ruski državi neobičajno za zahodnjaške norme veliko težo. Neobičajno za zahodnjaške norme, ne pa sploh tako zelo neobičajno za periferne velike države, recimo Iran, na svoj način tudi Kitajsko, čeprav tam je družbeni sistem drugačen, Turčijo recimo, ne, tako naprej. Skratka, tam so te strukture
vendar le močnejše kot je recimo, kaj pa vem, ameriška globoka država, kot temu reče desniče. Vendar le pa, mislim, da je ključna ta razlika, na katero sem prej opozoril. Birokracija kot in birokratski odnosi so moment družbenih odnosov v vseh centraliziranih državah, modernega in že tudi predmodernega absolutističnega tipa, zdaj ne bova šla v antične države, postiva to za kdaj drugič. Ampak samo v Sovjetski zvezi se je dejansko utresla potrebe, da bi sklepala kompromise s katerim kol razredom v družbi. In zato je dobila to svojo absolutno oblast in zato se je sprevrgla v čisto birokratski sistem, če lahko to rečemo, ali pa etatistični. Ne? In česa tazkega v Rusiji danes ni. Ne? Tukaj ni ti ideologija tega sedanjih vladajočih grupacij, ni socialistična, ampak iz socialističnega obdobja vzame samo to, kar je bilo recimo veliko ruskega, pa malo proti fašizma in tako naprej. Ne? In skratka, ja, na drugi strani seveda ustroj gospodarstva je še vedno bazično kapitalističen kljub veliki vlogi države. Ne? Tako da ni teh specifičnih obeležij značilnih za stalinizem. Ne? So pa seveda obeležja značilna za birokracijo in birokratske odnose in to še posebej izrazita. To pa gotovo. Če torej nekako potegneva črto pod tem najnim današnjim pogovorom, dr. Marko Kržan, ne, bi vas za sklep vprašal tole. Je Stalina treba opredeliti kot ultimativno svarilo zgodovine, ne, ki kar najbolj nazorno kaže, da se marksizem oziroma vse to širše neke emancipatorno revolucionarne politike kar vselej iztečejo v najbolj brutalen totalitarizem? Ali pa je nasprotno treba reči, da je Stalin sicer izdal marksizem, izdal revolucijo, ampak da zaradi tega sporočilo levice ne more biti izčrpano s pač njegovo 30-letno vladavino. Ne? Prav kakor lahko recimo rečemo, da še vedno lahko z zanimanjem beremo to, kaj piše v evangelijih, čeprav vemo, da so bila ta besedila uporabljena, instrumentalizirana kot neka carte blanche, kot opravičilo za najrazličnejše brutalne zločine v stoletni zgodovini Evrope Zahoda. Tudi sam bi rekel, da je realsocializem prvo gibanje, ki je odpravilo kapitalizem, ni pa uspelo ustvariti socialistične družbe. Česar mimo grede praviloma niti samo ni trdilo. Ne? Zato bi lahko res rekli, da je bil realni socializem ponesrečen, resnic tragičen poskus uresničenja te humanistične osnovi ideje, ki se je večkrat sprevrgal v zanikanje te ideje, tako kot je realno obstoječe krščanstvo, če lahko zdaj porabim ta izraz po zgledu realnega socializma, se večkrat sprevrglo v nasprotje krščanskega humanizma. In zdaj, če ta krščanski humanizem očistimo nad naravnih sil in vere v ono stranstvo, postane zelo podoben socializmu. Ne? Mimo grede, tu po mojem tudi vidimo, zakaj pojem totalitarizma, ki real socializem izenačuje s fašizmom in nacizmom, ni ustrezen. Res je, da so nekatere zanane oblike bile podobne. Ne? Tudi stalinska represija je bila surova in množična, lahko rečete zločinska, to da nišče ne more reči, ne, da je bil nacizem plemenita ideja, ki se je ponesrečila. Ne? Mislim, da prav nasprotno. Nacizmu se ni nič ponesrečilo. Ne? Pravzaprav me vse uspevalo. Vladavina Aricov, holokaust, uničenje Romov, komunistov. Edini neuspeh, ne, je bil vojaški poraz, ko so ga pač zavezniki, pri katerih je imela levi del Sovjetska zveza, odzune uničili. Ne? Torej gre za dve popolnoma različni problematiki, po mojem. Tudi znanstvenega vidika, če hočete, ali pa spoznavnega. Pri realsocializmu je vprašanje bazično to, kako se je neka humanistična politika ponesrečila, povzročila nasprotne učinke od želenih in tako naprej. Ne? Pri fašizmu
je vprašanje nekaj drugega. Kako se je neka antihumanistična politika posrečila v bistvu? Kako je uspel priti na oblast, kako je uspel doseči svoje in tako naprej. Ne, zato se, ne, zaradi teh stvari se mi zdi, da je totalitarizem ideološki pojem, ki na podlagi zunanjih podobnosti prehitro sklepa o strukturnih in vzročnih podobnostih in seveda zaradi tega ne onemogoča tudi spoznanje teh procesov in nažalost pač ponovat služi upravičevanju kapitalizma in vseh njegovih negativnih plati in za prepričevanje ljudi, da kapitalizem nima alternativa. Mislim, razne resolucije, ne vem, ameriškega kongresa, evropskega parlamenta v tem smislu in podobne uradne resnice v teh zadevah nima spoznavnega učinka, ima pa ta politični in ideološki učinek. Mogoče za konec najnega pogovora, ne, da ne bo ostala samo pri teh žalostnih plateh, ki se seveda izogniti ni mogoče, bi rekel tako, ne, da to, čemer so danes govorila, je bila ena epizoda, ali tudi glavna epizoda, vsaj v reku evropskem delu, no, če postiva zdaj tretji svet Kitajsko, prvega vala socializma, ki se je v glavnem iztekel. Ampak te problemi človeštva, ki jih je poskušal socializem rešiti, niso rešeni. Lahko bi rekli, da so se po eni strani še zaostrili. Ne. Takrat, ko je Stalin postal revolucionar, je bilo na svetu, mislim, da manj kot 2 milijarde ljudi. In večina teh ljudi še ni imela dostopa do, recimo, temu dosežku kapitalizma. Ne. In okolje, v katerem so živeli, je bilo skozi globalno prizmo, jasno, ne govorim lokalno, praktično nedotaknjeno. Tudi svetovnih vojen še svet takrat ni doživel. Ne. Skratka, takrat je bilo nekako mogoče res racionalno upanje, da je mogoče tudi po kapitalistični poti doseči blagostanje, enakopravnost, če hočete, dostojanstvo vsega človeštva. Zadnjih 20 let, ne, pa vidite, je v svet, vsaj v gospodarskem smislu, kapitalističen. Kapitalizem je dal, kar je lahko dal. Po drugi strani se je pa zdaj 8 milijard in naše okolje je na robu zloma, ki bo bistveno poslabšal življenjske pogoje na zemlji. Mislim, lahko se tle ljudje pogovarjajo, kako močno, ampak bistveno poslabšal. In kaj nas lahko reši pred to katastrofo, če ne neko zavestno načrtovanje družbenega življenja po načelu, da je razvoj vsakega posameznika pogoj za razvoj vseh, kar je Marksova definicija socializma oziroma natančneje rečeno komunizma. Ne. Mogoče mu ne bodo več tako rekli, ampak mislim, da ga bo človeštvo moralo iznajti, če hoče rešiti ekonomske, demografske in okoljske izzive našega časa. Dr. Marko Kržan, najlepša hvala za tale pogovor in za vsa pojasnila. Hvala tudi vam za vabilo. Vam, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, pa seveda najlepša hvala za pozornost. Srečno! S tem smo prišli do konca tokratnih glasov svetov. Oddajo, ki jo lahko poiščete na spletni strani programa Ars ali prisluhnete v obliki podcasta, sem pripravil in vodil Goran Dekliva, zvočno pa jo je oblikoval Vjekoslav Mikes.